Dobrodošli v oddaji 24 Ludvik.com. Z vami sva Anja in Ela. V današnji oddaji boste izvedeli kaj o športu, vremenu, malo se boste nasmejali, spoznali kaj novega na naši šoli, v Popinu pa vam bodo povedali kaj več o novem plesu, ki je obnorel ves svet. Vrnimo se k novicam o naši šoli. Gospa ravnateljica se je odločila, da bo vsaka učilnica dobila računalnik, česar se že zelo veselimo. In še to, ugotovili smo, da majski koledarji kažejo narobe. Najprej bo na vrsti šport, vendar še prej si oglejmo reklame. Kako kaj zdravje, sine? Ja, veš, odvisno, neka me grlo boli, pa mislim, da bo bo kar bolnišnično. Probaj naše nove tablete. Naše nove tablete žur do jutranjih ur. Če te grlo boli, probaj naše nove tablete žur do jutranjih ur. Naše nove tablete žur so tako dobre kot bombon. Dobrodošli spet v športu. Naša najboljša smučarka Tina Maze je letos dosegla več kot 1000 točk in se vpisala v zgodovino. Naš smučar Filip Flisar po okrevanju spet tekmuje na biranju medalje. Slovenska reprezentanca je dobila novega selektorja Srečko Tanca, ki je za Slovenijo velik navdih. Danes je športa na žalost dovolj in vidimo se v naslednji oddaji. Smuči, sneg, zanimive novice o smučarjih. Na žalost, to leto ni bilo dosti snega. Se strinjam, pa prisluhnimo vremenu. Dobar dan. V prihodnjih dneh bodo po Sloveniji močna nevihta, deževala bo po večini Slovenije. Razen Maribor in Ljubljana pa sta zasnežena in sončna. Jutri do popoldne bo od -5 do 0 stopinj Celzija, popoldne pa bolj toplo, saj bo od -5 do 0 stopinj Celzija. Do 5 stopinj Celzija. V torek, sredo in četrtek pa bo lepše vreme. Dobro se obrešite in na svirenje. Anja, poznaš tisti pes, kateri? Ja, tisti, ki je umrl cel svet. Na vrsti je Popin. Dobrodošli v Popinu. Danes vam bomo povedali nekaj o plesu Gangnam Style, ki je obnorel cel svet. Ta ples pleše že veliko otrok in je postal zelo popularen v rekordnem času. Na koncu pa še ples Gangnam Style, ki ga bo zaplesala 9-letna Ela Šmir Maul. Na studio pa bo prišel tudi PSI. Sedaj pa še nekaj zgrečkljivega. Za Božič sta se na skrivaj poročila znan par Angelina Jolie in Brad Pitt na neznanem otoku. A nihče ni vedel za to. Zelo skrivnostno, a ne? Sedaj pa sledi ples Gangnam Style. Gangnam Style! Zakaj ste se odločili posneti ta video? Zato, da bi vsi na tem svetu plesali moj ples. Zahvaljujemo se vam za vaš čas in vas lepo pozdravljamo. Ta ples mi je bil zelo všeč, bi kar zaplesala. Raje se že za konec malo nasmejimo. Smešnice! V mestu snema nov film. Ko začnejo, zaide v težave. Narobe scena. Gospa smrklice pelje s kolesom.
zaidem na cesto. Pride pravi policist, ki je naigral v filmu in pokvari sceno. Ustavi! Stopi iz avta. Voznik stopi iz avta in dvigne roke. Če pa samo film snemamo. Kakšen film? Imate film samo v glavi? Vozmiškaj prometno, prosim. Globa zaradi prehitre vožnje 500 evrov. Globa zaradi zadnje črne pike 700 evrov. In globa zaradi poškodbe človeka 1000 evrov. Vse skupaj 2200 evrov in zapor. A ne boste pomagali človeku? Imam še 10 minut časa za kaveco, potem pa gremo naprej snemati film. Kakšen film imate? Vi imate film samo v svoji glavi. Natakarca, eno kavo, prosim. Hvala. Mine 10 minut, rešilec gre pomagati gospe. Gospa je z vami vse v redu? Ne, dajte, no, ne se napravila. Gospa smrklice ne gaj. Naložijo jo na nosila in jo odpeljajo do reševalnega avta. Gospa Smrklič pade iz nosil direktno v jezer. Gospa, dajte mi roko. Ja, gospa, nekaj mi napad. Gospa Smrklič se zjutraj zbudi v bolnišnici. A ni bila stena, ki ima malo drugačna? Gospa, vi ste poškodovani. Se diše kino napovednik. Dobrodošli v kino na povodni. Na kratko vam bomo opisali film Madagaskar 3. Krive pri Madagaskarju so Aleš, Slavka, Matinir, Mirko. Film se gre o žirafi, povodnem konju, levu in zebri, ki potujejo za cirkusom. Hvala. Hvala, da ste nas gledali. Se vidimo prihodnjič. Ciao!